Dober večer. Kako brati projekt kulturnega prestolovanja? O tem bomo v nocojšnji oddaji spregovorili z evropsko komisarko Andrulo Vassiliou. Kako pestra je kulturna dejavnost večjih mest in predvsem, kakšen je pomen manjših obratov? Francoska kultura stavi na decentralizacijo. Od leta 1980 tako potekajo prizadevanja za ustanavljanje kulturnih ustanov zunaj Pariza. V Marseju, kulturni prestolnici prihodnjega leta, vrata odpira muzej civilizacij Sredozemlja, kot poskus dviga revnega mesta v bogati regiji. Ustanova bo ponudila vpogled v sredozemske kulture ter predstavljala značilnosti različnih narodov tega civilizacijskega bazena. S poglabljanjem v preteklost bo osvetljevala družbeno sedanjost. Gre za drugi sestrski obraz Pariškega etnografskega narodnega muzeja za ljudske umetnosti in tradicije. Du point de vue de la politique culturelle, l'expérience est également tout à fait unique, puisque c'est la première véritable implantation dans une grande capitale de région, en l'occurrence Marseille, d'un musée national qui était situé à Paris. Vous savez qu'en France, tout est à Paris. C'est un peu triste, mais c'est comme ça. Projekt kulturnega prestolovanja, ki je priložnost za prenovo obstoječih kulturnih ustanov in vznik različnih projektov v Provansi in na Azurni obali, naj bi predstavljal temelj za dolgoročnejši razvoj regije ob izlivu reke Rone, ki šteje za celo Slovenijo prebivalcev. Et je pense que ça peut avoir une incidence, ça peut avoir un véritable effet d'entraînement sur la vie économique. D'ailleurs, les industriels et les partenaires de la vie économique à Marseille et dans la région sont impliqués dans la capitale européenne de la culture. Povezalo se je 130 občin. Predvideni proračun je kar 98 milijonov evrov. Med 74 napovedanimi projekti organizatorji izpostavljajo razstavo na temo Camilla in Sredozemlja. La capitale européenne de la culture, c'est bien sûr une nouvelle image d'une ville et à partir de là, ça attire des touristes. Cela, il y a déjà beaucoup de touristes à Marseille, notamment qui viennent dans les bateaux de croisière et qui font escale à Marseille, mais qui ne restent généralement pas. Et donc notre projet, c'est de leur donner l'idée de rester deux ou trois jours à Marseille pour voir des choses nouvelles. V boju za naslov kulturne prestolnice je premagal Bordeaux, Lyon in Toulouse. Po naftni krizi v 70-ih je mesto postalo sidrišče kriminalne dejavnosti z visoko stopnjo revščine. Leto 2013 naj bi pomenilo začetek njegovega razvoja. When did the project of the European Capital of Culture actually start? Now, this happened 26 years ago. So every year this institution becomes stronger because we know from experience that the people do appreciate this institution, they do participate, and it has a lasting effect for the city involved. That is why we have such a strong competition for this title. For example, recently we had a competition in Spain, I think 14 cities participated in the competition, and all were very enthusiastic about having the title. It proves that they know from past experience that it pays them. What's the role of Melina Mercuri? She got this idea of creating this institution in order to give the opportunity to cities of Europe to be the centers of culture for a year, to be able to cooperate with other member states, other cities, spread the concept of culture and the beauty of culture to the people, give the opportunity to as many people as possible to participate in culture, and try through this institution to change the perception of people to culture. What is the main message of it? We have three or four different ambitions through this title. First, we must have a program, good program, for the whole year. So not just the beginning and the end, but throughout the year.
Second, we have to encourage involvement of the citizens, participation of the citizens, to feel that it's something happening in my city. Third, it must have a European dimension. Involve links with other cities, with other countries, cooperation with other countries, and the most important, to have a lasting effect. So that when the year comes to an end, not everything stops. European Board of Commissioners carried through a public consultation concerning European Capital of Culture recently. What actually is its future? Well, the legal base on which we base our institution is valid until 2019. So according to this legal base, we know exactly up to 2019 which countries will compete for the title. We have already decided even on the cities of those countries up to 2016. So every year we confirm two cities of the next countries. After 2019, we must have a new legal base, new rules. And this is what we are discussing now. We have, as you said, very wide consultations with people who have been involved from past experience, for those who are involved for the future, people of the cultural world, to find what they think about this concept, where did we go wrong, what are the things we should change, so that now we are processing this input and we are trying to develop the new rules for 2019. These new rules, the new legal base, will be adopted by the Commission this year, and then it will be for discussion in the Council and in the European Parliament for adoption. Thank you so much. Thank you. Kakšne sence naseljujejo knjige in katere so novosti načrtovanja prostora? Izbrani dogodki zadnjih dni v nadaljevanju. Element urbanega življenja sredi ekonomsko-puščobnega predela predstavlja Hiša literature, kot podi za interpretacijo javni prostor namenjen književnosti. Medtem ko se je Ljubljana s Trubarjevo hišo leta 2010 v času prestolovanja knjigi pridružila Minhnu, Dunaju, Hamburgu in Salzburgu, če naštejemo le nekatera mesta, v katerih delujejo tovrstne institucije, Maribor s prostorom tega kova šele začenja. Z razpravami o knjigah z značilnimi zamiki v gledišču, ki poganjajo med vrsticami. Tako je nastopil hrvaški avtor Božidar Brezinščak Bagola, prevajalec Antona Martina Slomška. Danes se najbolj cenijo osebna poznanstva, osebna izmenjava izkušenj in to nam ravno literarna hiša ponuja. To z EPK pa je za nas priložnost, da pridobimo širše občinstvo, širši krog sodelovanja. To je točka, skozi katero ne bi se pretakalo celotno obliterarno življenje v mestu, kolikor ga je, rekel, resenega in ambicioznega. Produktiven, kaotični hrup raziskovanja, prostor drznih mestoma predrznih razprav, pa je postavljen v hišo arhitekture, ki deluje pod okriljem raziskovalnega in umetniškega središča Razum. Projekt Razuma kot most med socialnim tkivom mesta in Mariborsko univerzo. Mislim, da se univerza še ne zaveda povsem svojega poslanstva. Govorimo o naši univerzi. Morda lahko rečem tudi univerzi v splošnem. Univerze v svetu so nekako začele malo zgubljati tisti svoj osnovni smisel. Začele so postajati tržna dejavnost, kar zagotovo ni smisel univerz. Pa upam, da tudi ne smisel naše civilizacije. Dejavnosti po večini vključujejo različne družbene skupine in širok krog javnosti, tudi ostale točke vzhodne kohezijske regije. Po Mariboru vrata prestolovanja odpirajo tudi partnerski deli. Danes Velenje, včeraj Slovengradec, mesto Huga Wolfa.
Štajerska prestolnica pa je mesto pisatelja Zorka Simčiča, ki je nastopil na prvi literarni postaji in postregal s spomini. To je bilo najbolj mesto, ki je imelo največ inicijative. Že takrat, ko sem bil kot otrok, prvič, ker je bilo narodnostno mešano. To se je srečal Čehe, Bolgare, so bili Avstrici, še srbski vojaki, ti Bolgari so bili zelenjavari in vse to. Je bilo eno mesto, kjer si ti bil prisiljen, da si slišal druge jezike in kasneje, ko je človek zginil v svet, ne, živiš sredi enega 12-milijonskega Buenos Airesa, mnogi, ki so šli v svet, so bili šokirani, ker nekrat znaš svoj jezik, onega ne znaš dobro in ostali si izgubljen. Jaz sem bil pa kar v šestih, to polilingvistiko bi to rekel, ne. To je morda največ, kar mi je Maribor dal. Možnost, da si se hitreje lahko živel v druge kulture, v druge jezike, ne, tudi v druge značaje. Avtor je v 50-ih objavil knjigo Človek na obeh straneh stene, po mnenju Janka Kosa najpomembnejše pripovedno delo slovenskega zdomstva. Nedavno je izšel roman Poslednji deseti bratje, pretendent na isti prestol. Izklesana podoba tujstva in desetništva v prozi. Podobe s parodično noto pa naseljujejo mariborske ceste. Razpadajoče fasade in polomljena okna gostijo ulični strip in ves humoristični arzenal nogometnih navijačev. Klišejskim spoznanjem se pridružujejo premišljene besedne in likovne igre tandema Zdravko Duša in Damjan Stepančič. Nogometno rivalstvo kot refren podob v kulturnem kontekstu. Viole in Dragonsi s te strani meje. Kako Maribor s partnerskimi mesti prečka meje? Preverili smo odmev kulturnega prestolovanja v sosednji Avstriji. Na Dunaju so odprli Slovenski kulturni in informacijski center, ki bo deloval kot dislocirana enota slovenskega veleposlaništva. Avstrija je svojo evropsko kulturno prestolnico Gradec pred davnimi 8 leti izkoristila in promovirala na najboljši možni način. Model so kasneje kopirale številne države, vendar se nikjer ni prijel tako uspešno, kot so želeli. Avstrijska medijska javnost se zato z velikim zanimanjem ozira preko meje oziroma kar preko plotu, saj se jim kulturna prestolnica tokrat dogaja tako rekoč pred nosom v Mariboru. Prvi medijski odzivi in ocene niso najboljši. Wenn Sie vergleichen Graz und Maribor, war in Graz viel besser? Ich glaube, dieser Vergleich ist ein bisschen unfair. Weil es gab damals halt einfach wesentlich mehr Geld. Es wurde auch ziemlich viel Geld für Marketing ausgegeben. Das wissen wir alle. Aber es stimmt. Es war damals einfach viel mehr und viel bekannter. Leider. Ich glaube, dass es eine wichtige Präsenz Sloweniens und von Maribor ist. Ich glaube aber, die Bedeutung geht darüber hinaus. Wir alle wissen, dass es gerade in dieser Region ein wechselhaftes Schicksal gegeben hat. Das gilt für die Vergangenheit. Zu zeigen, dass Grenzen heute keine Grenzen mehr sind, ist mit dieser Kulturhauptstadt Maribor möglich und auch sicher intendiert. Als wir die Kulturhauptstadt Graz gehabt haben, hat Maribor und Slowenien eine ganz große Rolle gespielt. Umgekehrt soll es auch so sein. Ich erwarte mir sehr viel davon. Maribor je seveda šele zakorakal v pomembno kulturno leto, zato se da še veliko postoriti. V ta okvir spada nedavno uspela promocija na Dunaju, kjer sta se posrečeno prepletala dva dogodka, rojstvo Slovenskega kulturno-informativnega centra in predstavitev Evropske prestolnice kulture Maribora. Mislim, da bo bližina Maribora, raznovrstnost programa prispevala k temu, da bomo poiskali neke nove trende in neke nove še neobstoječe povezave predvsem med mlajšo publiko na obeh straneh meje, to se pravi v celotnem avstrijskem prostoru in v Mariboru. Zaradi bližine in tradicionalne kulturne povezanosti tega prostora lahko Maribor in tudi ostala mesta v prihodnjih mesecih ob ustrezni promociji seveda pričakujejo velik obisk avstrijske publike. Hvala za pozornost. Prihodnič med drugim o razgibani preteklosti mesta ob Dravi in imenih, ki so ga zaznamovala. Med njimi je Bruno Hartmann. Nasvidenje.